Pozdravljeni, predstavljamo vam videovodnik podjetja Autodoc o namestitvi avtomobilskih delov. Orodja, ki jih potrebujete za zamenjavo. Ne zamudite zelo zanimivih videov. Ne pozabite klikniti na gumb Prijava na novice in ikono zvonca. Objavili bomo nove videe vsak teden. Za več informacij preverite opis pod videom. V opisu spodaj najdete tudi povezave do naše spletne trgovine, kjer lahko kupite rezervne dele. Vas zanima izdelek? Našli ga boste med povezavami v opisu. Pomagajte nam, da postanemo boljši. Pustite svoj komentar. Hvala, ker ste si ogledali naš video vodič. Če vam je bil video všeč, pa ga všečkajte in delite s prijatelji. Želimo vam prijeten dan! Sledite našim socialnim medijem. Smo na Instagramu, Facebooku in Twitterju. Vse povezave so v opisu.